in gostja torkovega potegnja, pisateljica Katarina Benček. Dobro jutro. Dobro jutro. Zdaj ponovno tudi pisateljica, poleg vseh ostalih funkcij, ki jih imaš. Napisala si knjigo Ljubljanska izpoved. Ja, držim. Zakaj še knjiga? Zato, ker imam rada nove izzive, rada rušim tabuje in se rada preizkušam v novih stvareh. Koliko cajta si jo pisala? Ja, prvi stavki so bili res napisani nekih 90 let nazaj, no, ampak finiširala sem jo pa na Baliju, v Zenu. 10 let. Ker zdaj smo ti dali samo par minut časa, da se staviš kratko zgodbico, v kateri moraš nujno uporabiti 10 besed. Pokrovka, motokultiva. Kaj pa je to motokultivator? Ne veš, kaj je motokultivator? Ne. To je tak strojček. Pa tak, sej... Mini traktorček, rečemo. Ok, gremo. Influencerka Jerca, znana po motokultivatorjih in njen partner, prva brada Ljubljane, se je razgalil v zadprto zadrgo in pokazal svoje gate. Pokukala so jajca. Zadrga je bila vsega kriva. Jerci je dvignilo pokrovko, zato je na svet dneva, ostanite samski. A je bilo vse uporabljeno? Vse. A ti mo ve, da je prva brada Ljubljane? Ne, zdaj le slišal. Torkov potegni. V Anteninem zajtrku.